Vprašanje, in sicer prvo se navezuje na to slavno povezovalko, od kateri že več ali manj ste povedali, kar ste. Jaz imam pa vprašanje, ali ne bi prej potrebno urediti osnovna področja, sicer šole, vrtce, rekreacijske površine, konec koncev tudi nekaj lahko prispevamo k boljšemu standardu mladih družin in pa druge socialne transfere, ali pa mogoče mente, odločevalci, da je za to občini tam že to dobro poskrbljen, da ni treba dodatnih vlaganj in da se za 5-7 milijonov raj naredi povezovalka, pa bo tist več prinesel k boljši in kakovostnejšem bivanju v tej naši občini. Drugo vprašanje se pa nanaša, oziroma se navezuje tudi na prvo in se nanaša na moj kraj, in sicer Mekinje. Vas z 2000 prebivalci, nekaj manj kot 2000 nas je in tudi tam živimo davkoplačevalci in pa uspešna podjetja, ki posredno prispevajo v ta proračun. In kaj dobijo iz tega proračuna? Bore malo. Imajo premajhno šolo, dotrajano, so brez zunanjih rekreacijskih površin, še vedno največja krajevna skupnost, ena večjih, še vedno brez. Kljub prošnji za ureditev avtobusnega postajališča pri šoli, kljub izdelanim projektom še vedno ni posluha niti za avtobusno postajališče, kljub pobudi oziroma prošnji za ureditev prehoda za pešce še vedno ni posluha za ureditev tega prehoda ob cerkvi. Poleg tega ni posluha za ureditev ležečih policajev in v navezavi na to še vedno spet pozivam svetnike, da podprejo določene amandmaje, ki se nanašajo na to problematiko. Hvala.